v skupini Bhagavad Gita, Dragulj duhovne modrosti. Danes nadaljujemo s petim poglavjem Bhagavad Gita, kakršna je, ki ima naslov Karma Yoga, delovanje za Krišno. Pa bomo najprej začeli z ugodnimi mantrami. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Narayanam namaskritya naram chaiva narottamam. Devim Sarasvatim vyasam tato jaya mudirayet. Nashta preshva bhadrishu nityam bhagavata sevaya. Bhagavatuttama shloke bhaktir bhavati naishtike. Namo Vishnupadaya Krishna Prasthaya Bhutale Shrimati Radhanath Swaminiti Namine. Namo Vishnupadaya Krishna Prasthaya Bhutale Shrimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namine. Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatade Shatarine. Lep pozdrav. Nadaljujemo s petim poglavjem Bhagavad Gita in sicer 11. verzom. Najprej bomo malo obnovili, o čem smo govorili do zdaj, v petem poglavju. Arjuna spet zanima pravzaprav, zakaj mu Krišna govori po njegovem mnenju dvoumne stvari, a ne, dvoumne napotke. Po eni strani pravi, naj se bojuje, torej naj deluje v tem svetu, in po drugi strani mu govori o duhovnem spoznavanju, da je pomembnejše od vsega drugega. Ne? On je zdaj prepričan, Arjuna namreč, da duhovno spoznavanje pomeni, da se nekam umakneš v samoto, ali nekam v Himalajo, nek samoten kraj, skratka, da se imaš čas posvečati notranjemu življenju. In misli, da je delovanje v tem svetu nekaj, kar nas odvrača od duhovnega spoznavanja. Ampak ni dobro poslušal Krišne, kaj mu pripoveduje, ker mu je že v bistvu od drugega poglavja, kjer ga je začel poučevati, pa vse do zdaj, a ne, do petega poglavja, ker ga Arjuna to znova sprašuje o tem, ga poučuje pravzaprav, da se delovanje v tem svetu in duhovno spoznavanje ne razlikujeta. Da gre se z roko v roki pravzaprav. In to mu zdaj pojasnjuje še bolj natančno v petem poglavju, ker pač tega Arjuna prej ni do umu. Že v drugem poglavju mu je o tem natančno govoril, v tretjem poglavju mu je o tem še bolj podrobno govoril, v četrtem poglavju mu je ravno tako natančno govoril. Ampak Arjuna predstavlja pogojeno živo bitje, zato je razumljivo, da tega ne razume, a ne? Ker za pogojeno živo bitje je značilno, da pravzaprav zelo težko razume, kaj zdaj pomeni duhovnost. A ne? Lahko srečamo veliko enih ljudi okrog sebe, a ne? Tudi takih, ki se imajo za duhovne ljudi, ampak v resnici ne znajo ločiti zrne od plev. A ne? In mislijo, da duhovnost pomeni, da se nekako odtujiš od življenja. A ne? Ampak v resnici se ne odtujiš od življenja v duhovnosti, ampak v resnici šele takrat zaživiš. Ne? Ja. In potem govori, kaj pomeni to duhovno življenje in duhovno delovanje. A ne, ker zdaj pravi, da pravzaprav delovanje je boljše od nedelovanja, čeprav obe poti, tudi če se začneš že odpovedovati delovanju, obe poti
morata imeti skupni cilj, da sta uspešni. To je absolutna božanska osebnost, ker če nimamo tega cilja, pa smo lahko tako na poti odpovedovanja, se pravi, da se odrečemo materialnemu delovanju, ali pa na poti delovanja, če nimamo tega cilja, da zadovoljimo absolutno božansko osebnost s svojim žrtvovanjem, ker v vsakem primeru tako odpovedovanje delovanju, kot delovanje v tem svetu predstavlja neko vrsto žrtvovanja. Ampak, kot smo že izvedeli v tretjem poglavju, pravi Agyartat karmanonya tra lokoyam karma bandana tadartama pikantaya mukta sangah samachara. In to pomeni, da v bistvu vsako žrtvovanje, vsako delo, vse, kar počnemo na tem svetu, pa ne bo to askeza, odrekanje ali pa delovanje v tem svetu, oboje je neka vrsta prizadevanja in oboje mora biti opravljeno z enim samim namenom, zadovoljstvo absolutne božanske osebnosti. A ne? Da se povežemo z absolutno božansko osebnostjo v nek absoluten transcendentalen odnos. Potem hrepeni vsako živo bitje. Potem hrepeni vsako živo bitje, ker vsi bi bili radi srečni. To je stalnica v teh naših predavanjih, ki bi rad nekako, da se nam usede globoko v zavest, v globoko srce, da mi smo bitja sreče. Mi smo bitja sreče. Nobeno živo bitje ne more niti trenutek živeti brez sreče. In zato vsaka naša misel, vsaka naša beseda, vsako naše dejanje, naj se mi tega zavedamo ali pa ne, je prizadevanje za srečo. Je prizadevanje za srečo. Ampak brez vezi z absolutom, brez vezi z absolutno božansko osebnostjo, mi nimamo niti najmanjše možnosti za srečo. A ne? Se pravi, smo oropani tistega, po čemer hrepeni vsako živo bitje. A ne? To je trajno zadovoljstvo. Ker noben ni tok nepriseben, a ne? Da bi si prizadeval zavestno da bo za svojo nesrečo. A ne? Ampak, ker ne vemo, kaj je tisto, kar nas zares osrečuje, si vsi prizadevamo za neko srečo, ki je kratke sape, če se tako izrazim. Se pravi, je hitro minljiva sreča. In zato nas po svoji naravi taka vrsta sreče onesreči. O tem bomo še govorili v petem poglavju, razmeroma kmalu. Ja. Ko pravi Krišna, jehi san sparšača Boga, duhka jona evati, adjanta vam tahkonte na tešu ramate budaha. Se pravi, da taka sreča, ki se porodi stikom čutov s predmeti čutne zaznave, je vir nesreče. Ne? Pravzaprav porodi nesrečo. Se pravi, vsaka sreča, ki je minljiva, se pravi, to so naši posvetni odnosi. Odnosi z našo ženo, z našim možem, z našimi starši, z našimi otroki, z našimi prijatelji, z našimi sodelavci, z našimi znanci, sorodniki, učitelji, komarkoli že na tem svetu, so te odnosi so minljivi. In tudi odnos, ki jih imamo mi do stvari, ki nas obkrožajo, se pravi, naša navezanost na dom, na neko imetje, ki ga imamo, ne, ki si ga lastimo, če se tako pravilno izrazimo. Se pravi, na dom, premoženje, kot je avto, neka posest, neka druge vrste lastnine. Neka služba, nek položaj v družbi, neka vera, s katero se enačimo,
predstava, neko kulturo, ki nas obkroža. Vse to je minljivo in vse to je vir naše nesreče. To si zapomnite. Vse to je vir naše nesreče. Zakaj? Ker vsaka stvar, ki nam povzroči neko navezanost na ta svet, nam ob vsekakršni ločitvi, ne bo to, če ne prej, pa ob naši smrti, telesni smrti, pride do ločitve od vsega tega, kar sem naštel, nam povzroči bolečino. Bolj ko smo navezani na te stvari, večja je ta bolečina. In zato nas vede usmerjajo k razvijanju višjega razuma, da imamo udara dihi, kot se temu reče v sanskrtu. To pomeni, da imamo odprt razum, da imamo širok razum, jasen razum. In da začnemo razumeti, da te stvari v tem svetu nas zasužnjujejo in spravljajo v nesrečo. Zato pravijo, da edini fokus naše ljubezni je absolutna božanska osebnost, je absolut. Če tega fokusa nimamo, če nimamo tega iskateljstva v svojem srcu, potem smo naravni živali. To nam skozi vede prepovedujejo. Atato Brahma Jigyasa je izrek v Vedanta Sutri. Potem imamo v Šrimad Bhagavatamu, Jivasya Tattva Jigyasa. Se pravi, živiš za Tattva Jigyasa, za poizvedovanje o absolutni resnici. Se pravi, Vedanta Sutra pravi, zdaj je čas za poizvedovanje o absolutni resnici. In Šrimad Bhagavatam, ki je naravni komentar Vedanti Sutri, pravi, živimo samo za poizvedovanje o absolutni resnici. In naše prizadevanje za preživetje v tem svetu, zato recimo, da imamo službo in te reči, če jih postavimo v pravo perspektivo, da živimo za poizvedovanje o absolutni resnici, potem se zavedamo, da naša služba, naš položaj v tem svetu, naša družina in vse to nam služi za to, da normalno lahko živimo v tem svetu, zato da bi vzpostavili to povezavo z absolutno resnico, z absolutom. In samo prek te povezave, prek ljubezni, ki jo vzpostavimo z absolutom, v odnosu z absolutom, ker tle gre za odnos, a ne? Samo v tem odnosu te ljubezni z absolutom lahko začnemo vzpostavljati iskreno ljubezen, iskren ljubeči odnos z vsemi drugimi živimi bitji v tem svetu. Se pravi, če mi imamo odnos z možem, ženo, otroki, starši, pa nimamo fokusa na absolutno božansko osebnost, da bi razvijali odnos z njim, potem smo obsojeni na nesrečo in na trpljenje. In to v tem sodobnem svetu se potrjuje 100 in 100 in 100-krat in 1000-krat, ko vidimo, kako odnosi en za drugim propadajo. Če imamo pa fokus, absolutno božansko osebnost, in njegovo zadovoljstvo in prek ljubezni z absolutom razvijamo odnose z drugimi živimi bitji, kot je mož, žena, otroci, starši in tako naprej, pa ti odnosi postanejo del transcendentalne izkušnje. A ne? In o tem pravzaprav Krišna tukaj ves čas poučuje Arjuno, da tak človek, ki je na transcendentalni ravni, se zaveda, da je on večno živo bitje, ki z materialnim telesom kot takim pravzaprav nima nič skupnega. In zato pravi, medtem ko zapira oči,
ko izloča, ko se hrani, ko spi. On ve, se ves čas zaveda, da pravzaprav ne dela ničesar, ampak da to deluje samo materialna narava. Okay. Tukaj vidim, da ima Leo vprašanje, super. Zakaj nekateri imajo, kot ste rekli, iskateljstvo v srcu, nekateri pa ne, je to stvar karme? In zelo zanimivo vprašanje. Ja, to je del v bistvu, kot pravi nek veliki svetnik, Bhaktivinod Thakur, in pravi, to je, kot se izrazi, Bhakti Unmukhi Sukriti. Ali po domače rečeno, nezavedna bhakti. Ali kot še bolj pogosto slišimo to, agjata sukriti. Agjata pomeni nezavedna, sukriti pa pomeni pobožnost. V tem svetu smo ujeti v materialno energijo in smo v bistvu pod vplivom avidje, nevednosti. In potem delujemo v tem svetu zato, da bi bili srečni, kot sem že prej rekel, mi smo bitje sreče. In zdaj, če se mi enačimo z materijo, potem si na vse načine prizadevamo osrečiti materijo. Kar je popolna iluzija. Zato, ker ta materija, ki obkroža nas same, se pravi, to živo silo, ki oživlja to materijo, je samo en vrtinec materialnih elementov, tako grobih kot subtilnih. In če mi smo pod vplivom te avidje, mi ne moremo ven iz tega. Ni niti teoretične možnosti. Devi hiesha gunamayi mama maya duratyaya. Mam eva je prapadanti mayam etam taranti te. Pravi Krišna v 7. poglavju Bhagavad-gita. Ja, se pravi, ta materialna energija, ki je prav tako božanska, ker izvira iz samega Boga, je v bistvu vse mogočna. Ima neskončno moč. Je duratjaja, nepremagljiva. Ne? Ampak, če se predamo Bogu, tej vsebišnji božanski osebnosti, absolutni božanski osebnosti, če vzpostavimo ljubeč odnos z njo, s to osebnostjo, potem se zlahka dvignemo na to materijo. In to je pa ravno to iskateljstvo, o katerem zdaj tukaj vi govorite. A ne? In to iskateljstvo je možno dobiti samo z bhakti, se pravi samo z ljubečo vezjo z absolutom. In te ljubeče vezi pa nimamo. A ne? Kako zdaj do tega pride? In do tega pridemo samo, če smo na nek način nevede, to pravijo šastre, jadričaja. To pomeni tako ali drugače, po neki božji previdnosti, Bog ve kako, prišli v stik z bhakti. Ker bhakti je pa paramasvatantra. Popolnoma neodvisna in popolnoma transcendentalna. Bhakti pomeni ljubeča vez z absolutom. In smo na nek način zaradi svoje mogoče dobrote, se pravi, da smo se dvignili v malo više gune materialne narave, na nek način smo nekaj dobrega naredili nekomu, ki je bil povezan z Bogom. In takrat se nam prebudi ena iskrica, mogoče malenkostno zanimanje za to. In kot se lahko ena iskrica razpiha v požar, tako je možno tudi pri posameznemu bitju, da se mu ena iskrica božanske zavesti razpiha v požar duhovne zavesti. A ne? In začne resno se posvetiti temu. In da bi se to zgodilo,
Krišna, kot smo rekli že v četrtem poglavju, pravi: Jadaj, dahi, dharmasya, glanir, bhavati, bharata, abhyutanam, adharmasya, tadatmanam, sajjamyaham. Kadarkoli in kjerkoli pride do zanemarjanja te pobožnosti, a ne, se pravi, da ni več toliko možnosti, da bi živa bitja prišla v stik z njo, takrat se osebno pojavim. In ali on osebno kot vična božanska osebnost ali pošlje svoje predstavnike, svojega sina ali svoje preroke, kakorkoli že, skratka pojavi se na nek način v tem svetu, da bi spet vzpostavil ena božanska načela in da bi lahko spet ljudje prišli v stik s tem. In torej, da bi začeli iskati absolutno resnico. Zato sveti spisi non-stop govorijo: išči absolutno resnico. Ni prostora za duhovno lenobo, da bi mi lahko duhovno napredovali. Mi ne moremo duhovno napredovati, če smo duhovno leni. To je bistvo. Ampak če cela družba se posmehuje svetim spisom, potem je zelo malo možnosti, da se bomo mi obrnili na svete spise in iskali v njih nek višji navdih. In zato takrat pošilja ta absolutna božanska osebnost v ta svet neke predstavnike, da spet vzpostavlja božanska načela. Ok, upam, da je to bilo odgovorjeno na to vprašanje. No, in pojmo zdaj nadaljevati z Bhagavad Gito. Govorili smo nazadnje o tem, da tist, ki upravlja svojo delo, ne, zdaj mu te Krišna tukaj govori Arjuni, da delo je treba upravljati tudi božansko opravilo. In če ga upravljamo s to zavestjo, da mi nimamo nič skupnega s tem svetom, ampak ga upravljamo samo za svoje božansko razsvetljenje in za dobro drugih živih bitij in v bistvu za zadovoljstvo Vsevišnjega Gospoda oziroma absolutne božanske osebnosti, potem se nas ne dotaknejo posledice grehov. Moramo se zavedati, da vsako delo samo po sebi je polno, sabo nosi ogromno enih negativnih posledic. Zadnjič smo dali primerjavo, če mi smo kmet, pa preorimo njivo, pobijemo nešteto enih živih bitij. In če hočemo pridelek, imeti kakšen pridelek, moramo pleti. Se pravi, moramo spet pobiti se kup enih živih bitij. In potem požanjemo polje, ravno tako spet pobijemo cel kup enih živih bitij. In ravno tako drugi poklici. Smo zdravnik, pa predpišemo antibiotike, spet pobijemo na cel kup enih živih bitij. Se pravi, vsako delo, ne bo še tako dobro samo po sebi, nosi sabo neke grešne posledice, če se tako izrazim, neko nasilje. In vsako nasilje porodi novo nasilje. In zato se mi tukaj neskončno zapletamo v ta svet, hočeš, nočeš. Ampak pravi, je ta, kot smo prej navedli, je ta manj prepaden te, tam sta teva bajameham. Če se kdo meni preda, potem ga jaz zaščitim. Kot pravi tudi v 18. poglavju, Sarva dharmam parityajya, mam ekam sharanam vraja, aham tvam sarva papebhyo moksha ishyami ma shuca. Se pravi, da opusti vse te pojme, kaj je moja dolžnost in kaj ne, ampak dvigni se na te stvari in se predaj samo meni. Mam ekam sharanam vraja. Aham tvam sarva papebhyo. In vse teh grehov se boš znebil, te bom jaz zaščitil. Ne boj se. Mašuča. Ja. Ok. In zdaj pa že tukaj govori, se pravi, kdor deluje za zadovoljstvo Vsevišnjega Gospoda, se ga ne dotaknejo posledice teh grehov, kakor lotosovega lista ne zmoči voda.
Lotosov list je ves povoščen in vsaka voda, sploh se niti malo ne prime, zdrkne vsaka kapljica z njega, brez da bi ga zmočila. Okay. In potem pravi naslednji vers. Kena manasabudja kevlar indriarepi, jognah karma kurvanti, sangam tjaktvat mašudaje. In zdaj to pomeni, kajena manasa bodhya, da jogi delujejo kajena s telesom, manasa z umom in bodhya z razumom. Kevlar indriarepi in z očiščenimi čuti, samo zato, da bi se očistili. Pravzaprav reče, sangam tyaktvat mašudaje, da bi očistil atmo, jaz. Ampak tukaj ne pomeni samo sebe, svojega jaza. Ampak kot je Krišna rekel že v tretjem poglavju, zdaj imamo že peto, ampak v tretjem poglavju je rekel: Jatja ta čarati šešta sta ta tebe teročena, sed pramanan kurite, loka sta ta nvartate. Se pravi, da vse, kar stori velik človek v tem svetu, to navadni ljudje posnemajo. In zgledu, ki ga da s svojim delovanjem tistemu, čemu on da težo v svojem življenju, temu sledi ves svet. In zato mu pravi, tukaj pravi, da tudi jogi delujejo ne samo zato, da sebe, svojo atmo očistijo, svojo zavest, ampak da s tem pomagajo očistiti tudi očistiti bivanje tudi vsem drugim živim bitjem. Zato delujejo, ne? Ker modri ljudje pravzaprav jim ne bi bilo treba delovati v tem svetu. Kot je tudi bilo rečeno že v tretjem poglavju, da tisti, ki je na transcendentalni ravni, nima nobene dolžnosti pravzaprav, ampak tudi nima nobenega razloga, da ne bi upravljal svojega dela. Ampak pravi, da je boljš opravljati svoje delo in tako poučiti ljudi. A ne, zato ker ljudje bojo sigurno posnemali veliko dušo, še posebej, če bo na kakšen tak način, da lahko jim podpira njihove zgrešene predstave. A ne, ljudje se radi obesijo na kaj tazga, česar sami niti ne razumejo, in pol to posnemajo, a ne, v svojo škodo. Nekaj, kar recimo, kaj pa jaz vem, a ne, če kdo nespametno posnema nekoga, nekega alpinista, a ne, izurjenega, in gre po svoje v hribe nepripravljen, a ne, pa brez izkušenj, lahko hitro konča, ki v kakšnem prepadu, a ne, ali pa pod plazom in tako naprej. Tako da vsekakor ni, ne more vsak, se lotiti kakršnega koli posla brez priprav in ne da bi bil za to izurjen. In zdaj zato, še posebej je bilo to v tistem času, ko so modri ljudje imeli kakšen vpliv na ljudi, a ne? Zdaj modri ljudje nimajo več toliko vpliva na splošno družbo. Še ni tak problem, ampak pa je tudi je problem zato, ker pol tudi tisti, ki bi imeli to željo, da se obrnejo nekako k Bogu, pa če vidijo, da je vse sprijen zaradi lažnega posnemanja, a ne? Potem nimajo možnosti, da razvijajo to iskateljstvo, o katerem smo govorili. Ja, zato je to pomemben, da tisti, ki imajo duhovni uvid, skušajo delovati zmeraj tako,
delujejo za zgled navadnim ljudem, drugim ljudem. Ja. Se pravi, jogi, tle pravi vers, jogi se odrešijo navezanosti ter s telesom, umom in razumom in celo s čuti delujejo samo zato, da bi se očistili. In tle smo ugotovili, da ne samo sami, ampak da pomagajo očistiti celo družbo. Ja. In to je pravzaprav še ena misel zraven. Kaj je zdaj družba? Ljudje velikokrat slišimo, kako je treba očistiti, mislim, kako je treba izboljšati družbo, kako je družba pokvarjena, kako vlada korupcija, kako ljudje gledajo na to, na svoj zaslužek in tako naprej. In kako je treba za to izboljšati družbo. Ampak vse tako govorjenje o izboljšanju družbe se zmeraj konča samo v leporečju. Nikoli se ne zgodi nič. Zakaj se ne zgodi nič? Zato, ker družba je pojem. Družba ni nekaj oprijemljivega. Družbe ne moreš reči kot neko sobo, da je treba očistiti. Mi lahko rečemo, sobo bom očistil in soba je tukaj. Evo, tle je soba in je treba očistiti. Pa se lahko lotim, pa začnem pometati in predale prazniti vse na vlake. Ampak družba je pa pojem, ne neka stvar, ki bi bila nekaj oprijemljivega. In kaj je družba pravzaprav? Družba je sestavljena iz posameznikov. In če se mi ne spremenimo, ne moramo nikogar spremeniti. Niti samih sebe, kaj šele drugih. Se pravi, zmeraj, ko hočemo mi doseči neko kakovostno spremembo v družbi, moramo najprej začeti delati na spremembi svojega srca. In ravno to je isto pri teh jogijih tukaj, ko govorimo o tem. Če hočemo mi spremeniti družbo, moramo narediti spremembo srca. In to je tudi poslanstvo duhovne kulture, za katero si prizadeval Šrila Prabhupada in to gibanje za zavedanje Krišne. Ne, da bi se mi zavedali Krišne, da bi vzpostavili to absolutni odnos z absolutom, ne, to ljubeč odnos z absolutno božansko osebnostjo, moramo narediti spremembo v svojem srcu. In šele potem bomo s tem lahko imeli nek učinek, pozitivni učinek na druga živa bitja. Ja. Ok, tukaj ima Marcela eno vprašanje. Kako lahko pri sebi prepoznamo, kdaj smo posnemavci in kdaj iskreni sledilci? Aha, ok. Ja, dobro vprašanje. Posnemovalec je tisti, ki skuša posnemati zunanjost. Se pravi, ta govori na določen način, bom jaz govoril na tak način. Ta ima tako oblečene obleke, jaz bom imel tudi tako oblečene obleke. Ta uporablja takšen naglas, takšne besede, jih bom tudi jaz uporabljal. To je posnemovalec. Se pravi, njegov fokus je na zunanjost. Njegov fokus je na zunanjost. Medtem, ki iskren iskalec resnice je tisti, ki išče bistvo. Je tisti, ki išče bistvo. Njega ne zanima to zunanjost, oziroma ga zanima do te mere, kakor ta zunanjost izžareva notranjost svetega človeka. A ne? Ampak pravi iskalec
resnice, pravi iskatelj, kot smo se prej izrazili, je tisti, ki išče, kako je ta svet človek razvil ljubezen do Boga. In skuša dobiti od njega pot oziroma napotke, kako se izogniti oviram na poti k tej ljubezni. To je pravi iskatelj, to je pravi učenec, ne? Se pravi, ki išče bistvo in išče pomoč. Medtem ko posnemovalec je pa ponavadi duhovno len človek, ki bi rad si pridobil ugled v družbi. Se pravi, ki bi rad imel neko materialno korist. A ne? Se pravi, on vidi, ta človek je ugleden, ima vpliv na druge ljudi in zdaj jaz hočem biti tudi tak, zato da bi imel ravno tako privržence. Ravno tako, da bi me ljudje občudovali. Recimo, en tak primer iz Šaster je bil Haridas Thakur. Je bil en krotilec kač, ki je pel in igral v slavo Ananta Deva, se pravi, Vsevišnjega gospoda. In Haridas, ki je bil čisti gospodov bhakta, je padel v zanos, ko je slišal to petje in je plesal in popolnoma v plesu, duhovnem plesu, popolnoma pozabil nase in padel po tleh in v duhovnem zanosu se valil po tleh. In ko je to videl ta krotilec kač, je stopil v stran in bil zelo spoštljivo spremljal, kako Haridas pleše v duhovnem zanosu in poje Božje imena. In potem je Haridas prišel v zunanjo zavest, se pravi, kot bi po domače rekli, je prišel k sebi, ravno obratno, prišel je, zavedel se je zunanjega sveta okrog sebe in je šel naprej svojo pot. Potem je pa to videl en, mislim, da celo Brahmana, tam, a ne, poleg tega, tudi drugi ljudje so bili okrog, a ne, in tako, vsi so bili zelo zaprepadeni, kakšna duhovna čustva je izkazal Haridas Thakur. Čeprav Haridas je bil rojen v nizki družini. Ampak so vsi vedeli, da on je duhovno napreden človek in so mu izkazali spoštovanje. No, potem je pa hotel enako spoštovanje tudi nek brahmana dobiti, ki je pa rojen v najvišji kasti, iz najvišje družbe pravzaprav. In ko je Haridas šel, je ta krotilec kač spet začel pet in je pa ta ravno tako prišel, kot prej Haridas. In je začel plesati in v popolnem zanosu in padel po tleh. Ampak on je bil samo posnemovalec, nobenega duhovnega zanosa, pristnega v njem. No in je potem ta krotilec kač pobral palco in začel mlatiti po tem bramani z vso silo. In on se je pobral in sam pobegnil, kakor so ga noge nesle. In pa so bili ljudje presenečeni, ne? Kako zdaj to? Prej, kaj je Haridas plesal, je on stopil stran ves spoštljiv in se mu preklonil. Ko bo prišel ta brahmana, ga je tako neusmiljeno premlatil. In potem je ta krotilec kač rekel, da se mu v srcu razodeva Ananta Deva, se pravi sama vsevišnja božanska osebnost. Po milosti Ananta Deve je imel to spoznanje, da je Haridas iskren, res duhovno napredna duša, vzvišen svetnik, medtem ko je bil ta brahmana samo nek posnemovalec. Ja, tako da
Če mi ne čutimo takega duhovnega zanosa, pomeni, da ne bomo zdaj v tem takole se varali po tleh, pa kričali v kvazi duhovnem zanosu z očmi obrnjenimi navzgor. Ampak bomo v bistvu se držali verza iz 4. poglavja, ko pravi: Ta dvidi pranipate na pari prašne na seva, upate kčanti tegi na angerni na ostatva daršne. Se pravi, prestopili bomo k duhovnemu osvobojenemu človeku in ga prosili, da nas pouči in to tako, da bomo padli preden in mu služili in mu ponižno postavljali vprašanja. To je iskren iskatelj. Tisti, ki bi pa skušal na zunanji način posnemati, je pa posnemovalec. Ok, jaz sem bil mogoče malo dolg v tem odgovoru, ampak upam, da je to jasno. Ok, Aljaž ima tukaj tudi eno vprašanje. Kako lahko prepoznamo in se izognemo pokvarjenim ljudem, ki so na videz čisti in iskreni znotraj skupnosti? Aha, super vprašanje. Zelo pomembno vprašanje, ker se zmeraj pojavljajo, ker živimo pravzaprav v materialnem svetu, a ne? Kjer je iskrenost redka. In zato tudi znotraj vsake skupnosti se najdejo tako iskreni kot neiskreni ljudje, a ne? Ki imajo neke sebične vzgibe v svojem življenju. Ja, in zdaj kako ločiti zrno od pleve? Kako se izogniti pokvarjenim ljudem, kot tukaj pišeš, ki so na videz čisti in iskreni? Ja, zelo pomembno je, da opazujemo, kakšno je njihovo privatno življenje. Kako je v naši moči, da vidimo, koliko so oni navezani na Boga. To je zelo pomembno vprašanje. In to, koliko so navezani na Boga, bomo videli predvsem po tem, kakšen je njihov odnos v Kali Jugi do petja svetih imen. Do džape. Se pravi, do petja svetih imen, do mantranja petih svetih imen in do skupnega petja svetih imen. A ne? In do Krišna kata. Se pravi, do najbolj do samega jedra, ki nosi Božjo ljubezen v sebi. Se pravi, vers, ki govori o najpomembnejši vlogi svetega imena v Kali Jugi, pravi: Harer nama, harer nama, harer nama eva kevalam, kalav nast jeva, nast jeva, nast jeva, gatira neta. V tej dobi Kali ni druge poti, ni druge poti, ni druge poti, kot je petje svetih imen, petje svetih imen, petje svetih imen. Če je nekdo navezan na petje svetih imen, tako v privatnem življenju, to pomeni, da ima ne bo v templju ali v družini, da ima program s petjem svetih imenom. Da ima privat program s petjem svetih imen. Se pravi, da cela družina skupaj poje svete ime. Vsak dan. Kdor tega programa nima, pomeni, da je samo na videz čist. Zato, ker očiščenje je možno samo s svetim imenom in nikakor drugače. In kdor tisti, ki ne vloži vsega srca v petje svetih imen, se pravi, da mu ni to glavni fokus življenjski, ne? Se pravi, da ne vstane zjutraj in se posveti petju svetih imen, pomeni, da ni čist v srcu. Da njegovi nameni niso zares iskreni. Zato, ker brez
čistega srca ne moramo imeti čistih namenov. Se pravi, zelo pomembno je, da opazujemo, kakšen je njegov privatni odnos do svetega imena. Zdaj pa, če je pa to v templju, pa lahko opazujemo, kakšen je njegov odnos do programov petja svetega imena. Kakšen je njegov odnos do mantranja. V templju se to lažje vidi, ker človek nima toliko zasebnega življenja, kakor je v družinskem življenju, recimo, če ti sam živiš v nekem domu, stanovanju. Ampak se lahko zelo hitro vidi po njegovem odnosu drugače, ne, do svetega imena. Ja. Se pravi, koliko fokusa vloži tak človek v redno mantranje, branje, in redno skupno petje svetih imen. Če je družinski človek, je obvezno mora imeti programe s celo družino. Ne. Petje, mantranje, poslušanje, šaster, ne, predavan, pogovor iz šaster. To je dokaz, da je iskren, da ga res to zanima. Ne. Če so druge stvari prioriteta, potem imajo druge stvari prednost. Ne. Potem ni prostora toliko za očiščenje. Ja, okay. In tem govori tudi zdaj to 12. vers tega poglavja. In pravi, juktah karma palam tjak tva, šantima pnoti najštikim, a juktah kama karena, sangam tjak palesak to ni badjati. A juktah kama karena, palesak to ni badjati. Pravi, juktah karma palam tjak tva, šantima pnoti najštikim. Se pravi, tisti, ki je povezan z absolutom, juktah, a ne? To pomeni, da je povezan z absolutom, in da, se pravi, da mi v danu služimo Bogu in v bistvu deluje za zadovoljstvo Boga. Karma palam tjak tva, pomeni se odreče sadovom delovanja. Ampak to v resnici pomeni, da vse že vnaprej dela za Boga, za Božje zadovoljstvo. To je zares odpovedovanje sadovom delovanja. A ne, da v bistvu nič ne pričakujemo za svojo korist. Ne v odpovedovanju sadovom delovanja, niti v samem delovanju. A ne. Se pravi, da ne pričakujemo da koristi ne takšne, ne drugačne. To je pravo odpovedovanje sadovom delovanja. A ne. In tak človek šantima pnoti najštikim. Tak lahko doseže popoln mir. Najštikim, neumajen mir. Ga nič ne more vznemiriti. Zato, ker je njegova zavest je ufiksirana. Jaz hočem služiti Bogu. Jaz hočem se povezati z ljubečo vez z absolutno božansko osebnostjo in me pri tem ne more nič premakniti. Nič na svetu, kar se zgodi, ne bojo okoliščine še tako nore, ne, zdaj smo dost norih okoliščinah, ampak, če imamo to ljubečo vez z absolutom, nas nič ne more premakniti. Imamo neomajen mir v srcu. Popolno zaupanje, popolno ljubezen, popolno povezavo. Smo, kot se temu reče, to povezava je vzpostavljena, ne? Ker zdaj govorimo o raznih povezavah takšnih in drugačnih, teh naprav, ne? Elektronske povezave. Ampak tukaj imamo transcendentalno povezavo, ne elektronsko povezavo, ampak transcendentalno povezavo. In ta povezava je vzpostavljena in je neprekinjena, je najštikim. Ne? Zdaj govori o tej povezavi, da je neprekinjena. In imamo res neprekinjeno povezavo z absolutom, če vzpostavimo takšen odnos. Zdaj pa govori o drugih, o tistih, ki pa nimajo te povezave vzpostavljene. Ajuktah, to pomeni tisti, ki so brez povezave. Ajuktah kama karena. Oni pa delujejo iz želje po
telesni sreči. Kama pomeni želja po telesni sreči. In že v četrtem poglavju smo rekli, da svoboden je tisti, ki se odreče kama sankalpi. Sankalpa je pomeni trden sklep. In kama sankalpa pomeni torej, da je naš fokus, življenjski fokus ali naš trden sklep je telesna sreča. In ker smo mi bitja sreče, kot to ves čas ponavljamo, ker smo mi Ananda Mayobhya Sat, bitja sreče, mi ne moremo živeti brez sreče. In če je naš fokus materialna sreča, pomeni, da smo pod vplivom nevednosti, avidje, da ne vemo, kdo pravzaprav sploh smo, a ne? In zato ne moremo biti srečni. Se pravi, vsa naša prizadevanja so jalova, so prazna. A ne? In vse je zaman, kar počnemo v življenju. Kar je grozno, ne? Če tako pomislimo. Mi se trudimo in trudimo in trudimo, da bi nekaj dosegli, ampak vse je za prazen nič. Ja. No, Ayukta Kama Karena. Ti pa delajo za telesno srečo, pa lesak to ni badati in se zato navežejo na sadove svojega dela. In on se naveže. Jaz sem to ustvaril. Če gremo med ljudi, boste videli, bodo ljudje rekli, vse sem ustvaril s svojimi rokami. To hišo sem naredil, to sem naredil, on sem naredil. Vse sem s svojimi rokami ustvaril. Ampak to je popolna iluzija. Nič nismo ustvarili s svojimi rokami, resnici. Kdo nam je dal roke? In kaj je zares naše sploh? Zares naše je tisto, kar nam nihče nikoli in nikdar ne more vzeti. Kar je od nas neločljivo, pravzaprav. To je naše. Vse drugo je iluzija, da je naše. Naš odnos do tega sveta bi zato moral biti, kot sem slišal na enem predavanju, zanimivo, da bi morali biti v bistvu kot igralci na odru. Ne? Se pravi, vsi ti odnosi, ki jih imamo v materialnem svetu, so kot neka igra. Ne? Zdaj, če igralcu v igri se ne vem, kaj zgodi, mu umre žena, izgubi premoženje. Mogoče na odru zgleda pretresen, ampak potem, ko je igre konc, gre lepo večerjat in brez kakšne prizadetosti se normalno vede. Ne? In ravno tako pravzaprav mora biti naš odnos do tega sveta tukaj, a ne? Kot da smo igralci v neki igri. In naš pravi odnos, pravi ljubeči odnos je samo z absolutno božansko osebnostjo. Če bomo razvili takšen odnos do tega sveta, da bo naš fokus absolutna božanska osebnost in potem preko tega odnosa, da bomo videli navzočnost, božjo navzočnost v vseh živih bitjih, ki nas obkrožajo, tudi v ženi, tudi v možu, tudi v starših, tudi v otrocih, tudi v prijateljih in sorodnikih in tako naprej, potem bo naša zavest prebujena. Ne? To ne pomeni, da mi zdaj postanemo kot kamen v odnosu z temi živimi bitji, ki nas obkrožajo. Ne, to pomeni, da nismo dojeli resnice, da nismo vzpostavili ljubeče vezi z absolutom. Ker absolut je ravno tako navzoč v naši ženi, v našem možu, v naših otrocih in naših starših in prijateljih in sorodnikih. In vsem v svetu, ki nas obkrožajo. Ampak kakovost našega odnosa se spremeni. A ne? Naš fokus je absolutna božanska osebnost. Ne več ta posameznik kot ločen sestavni delec, ampak kot božji služabnik. In mi smo služabniki božjih služabnikov. In skušamo pomagati na duhovni ravni.
Zdaj smo tukaj končali, danes ne bomo šli na 13. vers. Zdaj, če ima kdo še kakšno vprašanje, bi bil zelo vesel, da lahko še malo razvijemo kakšno debato. Sicer vas pa vabim naslednji četrtek, to bo 14. januarja, ravno tako ob 8. na Facebooku. In bomo pa razpravljali o zelo zanimivi temi. Naprej o tem, kako funkcionira razsvetljena osebnost. In tukaj potem bojo že kmalu prišli zelo slavni verzi, ki govorijo o tem, kakšen vid ima razsvetljena božanska osebnost, a ne? Ki je na božanski ravni, osebnost, ki je na božanski ravni. Ok, zaenkrat vprašanj novih ni bilo. Če bo kdo imel kakšno vprašanje, bom skušal med tednom odgovoriti. Najlepša hvala za vašo pozornost. Lepo se imejte in Hare Krishna.